Boris Trnčnik oziroma Partizansko Boka, vodaj radioaktivna. Boris, zdravo. Živjo, pozdrav, Boštjan in vsem poslušalcem Radija Prle. Imaš to partizanski vzdevek? V bistvu je glasbeni, no. Ta vzdevek je nastal v prejšnjem bendu, v mojem matičnem bendu, ko smo bili Piksna, ki ga zdaj sicer že več kot 10 let ni, ampak se je obdržal in to je to, no. Tega ni partizanski. Ste Piksne izpraznili, pa zato razpadle? Nekaj takega, ja, približno. Si član kar nekaj zased, torej nekaj glasbenih kilometrov imaš za sabo. Še danes delaš v katere? Ne, to so v bistvu že vse propadle zasedbe. Se pa ukvarjam z glasbo že praktično od svojega 3. razreda osnovne šole, ko sem začel s klaverjem. Najprej sem bil pianist, pa sem pa, ko so rabili bobnare pri Mežiški pleh muziki, to je kraj, v katerem sem živim že celo življenje. Moj oče je tam igral in je prišel z idejo, da rabijo bobnare. In sem pa posledično pač postal bobnar, začel poslušati rock muziko, se ukvarjati s temi sporočili rocka, ker itak vemo, da rock muzika je vedno nosila neka sporočila in skušala spreminjati svet in politiko. Tako da v končni fazi sem pa zdaj po parih bendih se odločil, da sam nekaj ustvarim. Čeprav avtor sem že itak bil prej pri bendih, tudi sem tudi, imam že enih par komadov, sem že tudi sam napisal. No in zdaj sem pač rekel, ajde, da probam sam, kaj se bo zgodilo pač, a ne, in to je to. No in zdaj sem pa ta komad človek, ki ga danes predstavljava, sem pač gledal, kaj se dogaja na svetu, naprimer neki v stilu Grete Thunberg, a ne, tako da sem rekel, nekaj napišem, čeprav je bilo v osnovi angleško besedilo, pa mi je pol producent Matej Gobec pač rekel, da moje slovenske angleščine ne bo snemo in je rekel, napiši slovensko besedilo, no in na tak način je potem nastal ta komad, ki po imenu človek. In tako se je rodil človek. Tako se je rodil človek, tako, z velikim Č. Oziroma, stremi k temu, da bi ljudje začeli razmišljati o tem, da bi postali ljudje z velikim L, oziroma človek z velikim Č, nekaj takega. Je danes težko biti človek? Mislim, da je čudalje teže, ja, iz dneva v dan se vidimo, kar se dogaja na svetu. Tak kapitalizem nam pač usiljuje skozi to svojo mantro, troši, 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 vsem se nam tako mudi, nimamo cajta niti pogledati okrog, kaj se dogaja, v kjer v življenjskem prostoru živimo, narava nam vrača agresivno nazaj, pa po eni strani jaz pravim, da nam je čisto prav, zato ker pač smo ratali kar fejš sebični, no. Nam je važno, sam danes naša generacija, sploh ne razmišljamo o tem, da bo generacija za nami prikrajšane za marsikaj, da si ne bojo mogli ustvariti, naprimer, življenja, kolikor to je dostojanstvenega, da rečem. Glih zaradi tega, ker pač smo že v slabem, oziroma v dobrem stoletju smo uspeli toliko uničiti naravo, da vprašanje je, kaj se bo zgodilo, ne vem, čez 20, 30, 50 let. Očitno uničujemo sebe in zraven še zemljo, ki nam daje to. Vse. To je v bistvu sporočilo komada. Sporočilo skladba je v bistvu, da nimamo pravice uničiti planeta za voljo lastne nečimernosti in pohlepa. Tako da moramo stopiti en korak nazaj vsaj pa pomisliti malo, kaj lahko spremenimo, naprimer plastika v morjih. V bistvu je zanimivo, a ne? Prej smo skozi govorili, dokler, da nas ni ta pandemija zadela, ali pa epidemija, plastiko moramo odstraniti, no zdaj imamo spet vsi plastične maske za enkratno uporabo, mislim, v začaranem krogu se vrtimo, no. Očitno smo vedno večji bedake, če rečem po domače. Tako, ja, zabluzili smo na celi črti, no, tako bom jaz rekel, po domače. Drugače pa video se nisi podal okrog sveta, ampak ostal kar v studiu. V bistvu sem video posnel v svojemu placu, tam kjer vadim, pa tudi učim svoje učence. V bistvu tudi pravzaprav zaradi te epidemije, ker se ni dalo drugače posneti zunaj neki, pa ker sem dal drugače čist drug scenarij, da bi bilo malo več ljudi, da bi naprimer imeli globus žogo oziroma napihljivo žogo za bazen, na kateri bi bila zemlja planet narisana, pa bi odbojko igrali z njo, naprimer nek tak scenarij sem imel in pol tega ni bilo mogoče, ker sma z Tomislavom Ganglom sma z režiserjem snemala pač glih tam tiste dni decembra, ko se je dalo okrog Božiča, ko je bilo možno pač prehoda med občinami, no, tako da čist tek, da smo pač sem rekel eno gibljivo sliko rabim za promocijo in tako da pol je pa to tako izpadlo, pa mislim, da je kar v redu, no. Najbolj važno mi je pač seveda meni osebno audio posnetek, seveda, ne, tako da to je to. Produkcija audio posnetka je pa iz strani Mateja Gobca, ki je v bistvu
verjetno najboljši producent v Sloveniji, dela za skupino Leibach, je drugače zvočni inženir, pa ogromno, ogromno svetovnih zvest je tudi posnel, tudi muzičari, ko so igrali pol z Axlom Rosom, z Guns N' Roses, naprimer Dub Trio, ki je snemal muziko za Black Eyed Peas, pa Parni Valjak, pa Alija, pa Sausages, pa to bendi, ko jih vsi poznamo, no pač v bistvu tek da, res producent svetovnega kova, no. Video si lahko poslušalci gledajo na YouTubeu, midva bova sedaj pesem poslala tudi med njih, zato Boris, pošli človeka na zemljo, ali pa obratno, če želiš, lahko ga izstreliš iz zemlje. Jaz upam, da mi bo uspelo, no, da se pravim, da prije sporočilo za čim več ljudi, pa da začnemo malo razmišljati v pozitivni smeri za naš življenjski prostor, v kjer mu živimo, no, tak bom rekel. Ko opazuje svet, od vsega je prevzet, no se veš, da lažem spet. Ker moj stari, ta naš drag planet, bo šel zarad nas na izlet. In ko potujemo tja, kjer naj bi boljša bila, a očitno gremo nazaj. Daj, prosim, ljubi sanje svoje. Daj, ljubi ta svoj svet. Če ni prostora, sanji pojem. Človek bodi zdaj zares. Sanje ali pa življenje nam gre. Daj, prosim, ljubi sanje svoje. Daj, ljubi ta svoj svet. Če ni prostora, sanje in pojem. Človek bodi zdaj zares. Daj, prosim, ljubi.